Venov diagram je pogosta oblika diagrama, izvira iz 19. stoletja, uporablja pa se ga v logiki, matematiki, statistiki in jezikoslovju. Gre za grafični prikaz odnosa oziroma logičnih povezav med različnimi množicami. Posamezne množice elementov so omejene z geometrijskimi liki. Skupni elementi teh množic pa so na presekih teh likov. V našem primeru imamo dve množici. Vsaki od obeh so zastave držav, na katere meji ena od evropskih držav. To sta Slovenija in Nemčija. Njuna skupna soseda je samo ena, Avstrija.